Jaz pa prinesel sabo sodbo, bom potrudil se biti tle zelo egzakten, ne, pa poskušal, najprej bom prebral, pa bom pa komentiral. Naša pravna služba, in jaz s tem popolnoma soglašam, ne, zato sem pa prinesel sodbo, da si lahko preberete in pravi tako, sodišče vsem našim vsebinskim razlogom, zaradi katerih je župan zavrnil zahtevo za razpis referenduma, pritrdilo, vendar je ocenilo, da pobudnik referenduma Mihael Jarc kljub napotkom, ki jih je prejel od župana, kako nepravilno oblikuje referendumsko vprašanje, tega še vedno ni razumel in mu iz tega razloga moramo še dodatno pojasniti, kako naj vprašanje oblikuje. To piše not. To mi ni treba komentirati. Sodišče je v tej sobi nakazalo, da bi referendumsko vprašanje v dveh točkah utegnilo biti v nasprotju z zakonom o verski svobodi. Ta namreč pravi, da nekdo ne more določati, kako naj bi verski objekt izgledal, ker to določajo vera in običaji. Zato nam je zahtevo vrnilo, da še iz tega vidika zadevo preverimo. In na konc, verjetno bomo vložili revizijo zoper odločbo sodišča, ker med drugim menimo, da odločitev sodišča ne more slediti na domnevi, da pobudnik ni razumel napotkov, kako pravilno oblikovati referendumsko vprašanje. Ali drugo odločitev, ne, da mu oblikujemo to referendumsko vprašanje, pa da se potem sam podpiše. Tu se bomo še odločili, ne, kaj med tem dvema narediti. Sodbe pa tu, ne, to je, so zbrani citati iz te sodbe, lahko bih pa, pravim, kdo želi, si lahko bere. Se pravi, da boste zahtevali revizijo postopka, kljub temu, da pritožba v bistvu ni mogoča, revizijo pa lahko zahtevate, to je... Ali revizija, ali bomo oblikovali to vprašanje, to bo ta odločitev še tekom tedna. Ja, to je zdaj težko, ne. To me zdaj spominja kot za tist prvi razred. Ja, pa to je dejstvo. Tako da, kaj bi jaz rekel, ne, ko je gospod Jarc rekel, da zlobna namigovanja župana, da ne zna oblikovati vprašanje, so tle zapisane, da niso bila zlobna namigovanja, pa so to dejstva. Ker je očitno sodišče smatralo, da ni razumel, kako naj vprašanje oblikuje. In pravim, še enkrat vas pozivam, tole sobo si lahko pogledate, sicer pa tudi dor želi, ne, vam je skupiramo, pa si vzamete, ker je par strani, noben problem. Sem se boj prinesel in če bo želja, bomo šli kar kopirati. Koliko izvoda rabite? Vsi? Boj povedel, pa ne pa okay. Boste uredili.